Danny T. Wilkinson je pri 6 letih skupaj s starši prišel iz Združenih držav Amerike. Leto pozneje se je naučil voziti kolo. Njegova najljubša filmska igralka je bila Scarlett Johansson, njegov starejši brat je bil pilot. Ravno prav visoka temnolasa z najlepšimi modrimi očmi, kar sem jih daj videl, rekel Donovan. In kaj se je zgodilo? Nič. Usral sem se in pobegnil iz trgovine. Donovan, Donovan, kakšen dedec pa si. Izkoristiti moraš priložnost oblikovati strategijo in pripraviti napad. Po mojem mnenju ni še nič izgubljenega. Gotovo ima fanta, takšne punce imajo vedno fanta. To pa ni res, poglej. Povedal ti bom zgodbo. Nekoč sem se sprehajal po Casbury-ju, ko se je mimo na kolesu pripeljala čudovita ženska. Vozila se je s kolesom in govorila po telefonu. Nekaj me je prešinilo in stekel sem za njo. Skupaj so preživeli čudoviti 2 leti. Čestitam, je odvrnil Donovan in se prijel za čepico na glavi. Ne vem, zakaj sem to storil, a zdaj je, kar je. Najbrž misli, da sem kakšen usekanec. Joj, vse to jamranje. Pojdi tja in jo poskusi spoznati. Očarajo, da se ti ne bo mogla upreti. Mogoče pa res, daj mi še en dvojni viski, Danny. Potem grem v napad. Geronimo je odvrnil Danny in zagrabil steklenico Jack Danielsa. Vsaj nekdo bo fukal. Pravi se oglaša, pa nisi ravno prejšnji teden kresnil neke danke. Švedinjo, ja, Ulrike je bila, pošten zalogaj. Puk leta, bi rekel. Uro in pol pozneje je bil Donovan tako pijan, da se je komaj privlekel iz sekreta. Prekleto, Danny, kako mi šel tak do nje, pijan sem kot čep. Donovan, po tretji pijači sem ti rekel, da imaš dovolj. Če pa zbiram pogum, iščeš pogum v steklenici viskija? Poslušaj, Danny, pijača me sprosti in sproščen bolj zažigam pri ženskah. Sproščen že, ne pa pijan kot kapetan ruske ribiške barke po neuspešnem ulovu. Kaj naj zdaj storim? Pojdi domov in se naspi, jutri je nov dan. Danny, veš kaj? Šel bom domov in se naspal, tako bo najbolj pametno. Odlično, Donovan, dobra ideja. Donovan, Donovan, jebem ti boga, kje je članek o obisku Frica je tuli world. Čez 2 ure gremo v tisk, ti pa dremaš za mizo kot kaka jebena panda. Donovan ga je pogledal z vodenimi očmi, rekel pa nič. Pol ure imaš, da mi spišeš kurčevih 2000 znakov. Earl, mislim, da sem zbolel. Počutim se kot pa fukana cipresa, ki je ravno kar postala največja doga, kar si jih videl. Briga me, če se počutiš kot Jaka Rasman, potem ko ga je nategnil Miki Miška. Še 29 minut imaš. Earl Grady je bil človek močne postave in marsikdo se ga je zaradi tega bal. Na Watford Times je prišel pred 7 leti. Rad je imel testenine in križanke. Donovan se je obrnil proti računalniku in bulje ugasnen monitor. Njegovi možgani so bili totalno skisani. Senator Jim Fritz mu je bil že sicer antipatičen, v takem stanju pa sploh ni mogel pisati o njem. Vklopil je računalnik in prižgal cigareto. Tako kot vedno je pred pisanjem pomislil na Rachel in Ajoške. Rachel Clark je bila mlada plavolasa novinarka konkurenčnega časopisa Watford Daily, 10 let mlajša od njega. Od malih nog je plesala balet in zato je imela čudovito postavo. Ni marala govedine in plesnivih sirov. Njena obsesija so bili se volasi moški. Donovan se s 14 sivimi lasmi ni uvrščal v to kategorijo. Donovan je razmigal prst in začel pisati. Ura je bila 17:03. Na okensko polico sta priletela 2 goloba, eden izmed njiju z manjkajočim prstom na nogi. 3/4 ure pozneje je stal pod streho trgovine z erotičnimi pripomočki in opazoval deževne kaplje, ki so neusmiljeno udarale ob asfalt, avtomobile in tiste, ki so si upali na cesto. Jebeno vreme je zamrmral in odprl vrata trgovine. Pozdravljeni, se je zaslišalo iz kupa dildov na pultu. Zdravo, samo trenutek, takoj se vam posvetim. Kar počasi je dejal Donovan in se je začel ogledovati police. Kar se seksa tiče, bo Donovan Smol precej poprečen moški. V življenju je spal z 8 ženskami, 5 od njih ni nikoli prišlo brez pomoči. 2krat je pri seksu uporabljal vibrator, 1krat lisice, nekakrat se je samo zadovoljeval pričo ženske, rad je imel velike joške, a ga majhne niso motile, če so bile lepe oblike. Žensko je ljubil strastno in se je med seksom posem posvetil. Z moškim se je poljubljal 1krat v življenju, se tega ni spominjal. Evo, zasuli so me s prekletimi vibratorji, pa jih moram zložiti do konca delovnika, kar je še točno 11 minut. Povejte. Donovan je obnemel. Gospod, kako vam lahko pomagam? Jaz sem dež in tako odvihral iz trgovine. Za trenutek je postal pred njo, na to pa se spustil v boj s pravim tropskim viharjem, ki je domnjal nad mestom. Moj bog, si zadet? Ja, je rekel Donovan in bruhnil smeh. Zadet sem, od ljubezni. James se je nasmehnil. Stara sablja, nemogoč si. Veš, kaj sem ti govoril o ljubezni na prvi pogled. Nikoli se ne konča dobro. Bomo videli, je rekel Donovan in zgrmel po tleh, ko se je spotaknil potepuškega psa, ki se je ravno v tistem trenutku odločil, da bo jedel 3 dni staro salamo, ki je padla iz sendviča nekega mulca,
ki se je z Rolko odpravil k svoji bolni babici, ki je živela v zahodnem delu mesta in pekla najboljši jabolčni zavitek v tem delu Anglije. Prekleti pes, strgal sem si najboljšo srajco, je tarnal Donovan in poskušal zbrisati kri s komolca. Stari, si v redu, ne pogledam rano. James je prijel Donovanov roko ter jo dvakrat zazibal gor in dol. Zlomljenega ni nič, le tole rano bo morala razkužiti in boš kot nov. Stopila sta v bližno trgovino in poiskala polico z žganimi pijačami. James je zagrabil steklenico vodke, medtem ko je Donovan bezal rano in vlekel kamenčke iz nje. To bo 17 funtov in 40 penijev, je rekla privlačna temnolaska na blagajni. Dobar dan tudi vam, je odvrnil James. Pizda, si kupil najdražjo vodko v trgovini, je vprašal Donovan in segel po denarnici. Menda ne boš stran metal, ko se boš razkužil rano. Spila jo bova, kaj pa drugega? Zvečer pri meni, Dona je na pilatesu. Kaj praviš? Ne vem, ali bom zdržal še eno pijančevanje. Earl me je vzel na piko. Jutri se moram pojaviti v službi normalen. Ne skrbi, prijatelj moj, pazi bom nate kot smrkica smrketo. Donovan se je zarežal. Se lahko pogovarjava zunaj, je rekla, pogovarjate zunaj, je rekla starejša gospa in se z vozičkom nervozno zaletavila od Jamesa. Au, stara vešča, počakaj na vrsto, Jezus, je zavpil James. Donovan je pogledal proti starki in se želel pravičiti, a si je premislil, ko je videl njen podivjan izraz na zgubanem obrazu. Kako neozgojena je današnja mladina, je rekla in še enkrat butnila Jamesa z vozičkom. Poslušaj, kako je stara, neha me butati s prekletnim vozičkom, slišiš? Zagrabil steklenico in opozorilno zamahnil po zraku. Gospod, prosim vas bom, da zapustite trgovino, je dejal varnostnik za Jamesovim hrbtom. Z največjim veseljem, je rekel James. Pridi, Donovan, grevaj s te posrane luknje, kjer normalne meščane terorizirajo debilne stare vešče. Srečoma, že te ne tožim, starka. Donovan je plačal steklenico vodke in se opravičil varnostniku. Starko je spustil, saj se je začela peniti okrog ust in škripati zobmi. Srečoma te, da imam dober dan, ponavadi v takšnih primerih kličem policista, je rekel varnostnik. Ne bo se ponovilo, je odvrnil Donovan in stekal za Jamesom, ki je stal sredi pločnika in žlampal vodko. Hej, mislil sem, da boš počakal do večera. Daj mi prekleti komolec, je rekel James, vzel robec iz žepa, zlil na njega pošten požirek vodke in ga pritisnil na Donovanov komolec. A, jebenti, drugič me prej upozori, je rekel Donovan. Ne cmeri se kot mama punčka, ki so vzeli barbiko. Takole, končano. James je naredil še en požirek iz steklenice. Moj bog, zdravnik pa tak, je rekel Donovan in zagrabil steklenico.